Živjo. Poslušate podcast neformalne skupine Premik iz Sežane. Smo skupina prostovoljcev, ki ustvarjamo dva tipa dogodkov. Prvi je velik premik, ki se zgodi enkrat na leto. Tam povabimo od 5 do 7 govorcev, ki imajo nekako 15 do 20 minutni govor. Drugi tip dogodkov je premik ena na ena. V tej ediciji pa povabimo zgolj enega gosta, s katerim se pogovarjamo eno uro. Seveda pri projektu nismo sami. Živjo človek, živjo človekinja, živjo ljudje, ki gledate ta posnetek. Mi smo neformalna skupina Premik ena na ena, ki začenjamo z novo sezono. Hvala vsem organizacijam, ki so ustvarjajo gibanje Premik, modemo reč, ki se trudi, da bi programiral boljšega človeka in ta človek ne bi se ustvarjal boljšo družbo, ker pač si želimo tudi mi sami, mladi iz območja Krasa in Brkinov, živeti v boljši družbi in če si tega želimo, moramo jo najprej soustvarjati in tudi soustvarjati boljšega človeka in ta individum bo potem pomagal narediti boljšo skupnost. Eden izmed takih ljudi se nam zdi, da je tudi naš današnji gost, to je dramski igralec. Mnogo stvari bi mu lahko še pripel, ampak tega ne rad počnem. Najboljše, da mu rečemo kar človek s polnim imenom Gojmir Lešnjak, še bolj polnim neuradnim Gojmir Lešnjak Gojc, s kratkim pa Gojc. Normalno praktično. Kako si? Poglej, šajba rečemo temu, ne? Nad nama modro nebo. In kako ćeš biti v takšnih situacijih, ko odlično? Ja, tega v Tokiju recimo nimajo, ne? Ni šans. Ni šans. Ne. Že v Ljubljani je bil sivo, ko hor pogledaš. Tudi. Veš kaj, bil sem v Ljubljani v najhujšem dobju, ko je bilo v 4 mesecih 5 dni sončnega vremena. Ne? Ola, in sem pa še vedno živ, tako da sem kar trdo živ. Je bila pa radodarna narava. Nahajamo se, jaz bi rekel, kar v središču Krasa, sicer ne političnem, ne, ampak kar se tiče zgodb in tiste koncentracije Krasa, sva prav gotovo okoli središča, ne, gorišča pravih Krašovcev. Vaš Škofi, oziroma Neodvisna republika Škofi, nedaleč stran od trga Marija Lisice. Je Marija Lisica še vedno aktiven po Škofih? Marija Lisica počiva, je pa pripravljen v vsakem trenutku, če bi bilo potrebno, izbruhniti na plano. Marija Lisica spremlja, kaj se dogaja v njegovi širši okolici, tudi zunaj območja se pravi, Republike, Neodvisne Republike Škofje. Ja, še do Komna in še preko čez in kar do sobote nekako. Dobro, ja. To je velik teritorij, ne? Velik teritorij, ja. Skratka, je radoveden človek, ki rad spremlja v bistvu vse, kaj se godi na tej zemljski krogli. Je potrebno, ne? Če človek želi živeti boljše, je prav, da ima vse pod kontrolo. Ja, no to sem moral že povedati zaradi tega, ker si naredil tak imenitno uvod, poboljšajmo človeka, ne? Pozabil si omeniti, da lahko si boljše pogoje življenja zagotovimo, če gremo vsi, ampak dobesedno vsi, na volitve. Si bil od nekdaj tak aktiven človek, da si se lotil problema, da ga nisi opazoval? Recimo je tu zraslo gor, je bilo tu del vzgoje, ja. Ali nekega tvojega opažanja pol v mladih letih? Jaz mislim, da sem vzgojen v to smer, da je potrebno opazovati svet okrog sebe in biti razmišljujoč in radoveden človek. In pa seveda mislim, da kar se tiče odnosa do so ljudi na vsak način je še bolj mama po moje kot oče, pa oba v bistvu, no, sta mi položila na srce, da je pač potrebno biti strpen, da je zelo pomembna tolerantnost, ali pa to so morda največja, ali pa najlepša človeška vrlina. In to v letih, ko to še ni bilo moderno, ne? Ja, to pa veš, nikoli me ni nič, kar je moderno privlačilo celo na robe. Ti moram reči, recimo, neki filmi, ki so bili izjemno popularni in tako naprej, jaz jih gledam šele zdaj tle na teh kanalih, ki so bili posneti že leta 96 in takrat so jih vsi šli gledati v kino, jaz ga pa šele zdaj vidim pa rečem, oh, pa se je dobro, ne, se pravi, sam tiskrat iz inata. Ne, ta inat mi ne dano, da bi tisto, kar vsa čreda gre, da bi se šuje za njo. Ne. Magojc, si priznal še na nek način, da si še modernejši, ti si hipster, ne?
Mislim, jaz nikad ne spoznam vse te vaše novodobne titule. Tako da, aj to uredi, če sem ali kaj? Mislim, je, ne? A je, no, pa, glede pa, to, da govorimo o tolerantnosti, te bomo sprejeli in pustili takšnega, kot si. Zdaj, kdo od obeh staršev ti je dal to, saj za nas mlajše zanimivo ime Gojmir? Pravzaprav mislim, da je kriva moja nona, ki je, moj nono je bil sodni sluga v Pilštanju. Moja mama je Štajerka, jaz sem po mamini liniji čisto krvni Štajerc. In tam je bil en sodnik, menda zelo postaven, lep, in imam na sumu, da je bila moja nona, no, malček zagledana vanga. Se ti zdi en malček? In njemu je bilo ime Gojmir. Če ustraješ pri vnuki, da se bo da ime Gojmir, po enemu je mogel biti strašno lep, ne? Ne, en malček, ne. No, glavno, mlej, nje je bil očitno všeč in ona je predlagala in sta se starša strinjala. Oče itak moj je bil rusofil in Gojmir je nekako tako slovansko, zelo slovansko zveni, ne? Gojiti mir, ne? Aha, tu pomeni, gojiti mir je. Gojiti mir, ja, Gojmir. In mama tudi, mami tudi ni imela nič proti, tako da je od none obveljala in... Se pravi, je ta neka toleranca in strpnost že položena v zibelko z imenom? Ja, tolerantnost, ja. Toleranca, kje je razlika med toleranco pa tolerantnostjo, ne? Toleranca, tolerantnost je človeška vrlina, toleranca je pa izraz, ki označuje, recimo, en za primer, umestni prostor pri zobnikih, v strojništvu, zato da se lovka sploh vrti. Ja, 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 koliko lahko. Ja, ja. Zdaj, rojstni dan praznuješ 22. februarja, leta 1959. Se spomniš, kateri dan, mislim, spomniš se ne, ampak veš, kateri dan je, so ti povedali? Veš, da sem ne, ne vem. Bila je nedelja. Nedelja, ja. Ne. Vem pa, da je bila ura 10 pa nekaj, no, dopoldne, ko sem se rodil. Jutranji človek. Jutranji, ja. Ja, nimam težav. Mislim, dobro, ne prav zjutraj, ima. Se veš, kako je z našim poklicem, kadar imamo predstave, če bo kdaj spet to, super, je itak rabiš tist čas za oddih, ne, po predstavi pred eno zjutraj ti ne, možgani še ne morajo zaspati, no, adrenalin še dela, vse poznaš, ja, to še vse tako, zelo, celo telo je še v pogonu in tiskrat seveda pole malček potegneš zjutro, ne. Drhači pa nimam težav, no, tam 8 ura je meni tako, sem že kar pri sebi. Si človek družbene pričakovanosti, kar se tiče ostajanja, no. Zdaj, jaz sem malo pobrskal po tvojem imenu, vas je še 24 Gojmerjev v Sloveniji. Malo, ne? Ja, Lešnjakov vas je 254, s kombinacijo obeh vas je pa manj kot 5. Tu pravi, da si lahko tudi ti, ker je zaradi varstva osebnih podatkov ne sme povedati samo eden, ker bi veli, da si samo ti. In karkoli bi naredil Gojmir Lešnjak, bi veli, da si bil ti. Ja, no, tako da, po te plati, dobro, ampak nimam takih nagnjen, da bi moral kaj skrivati. Ampak nisi še spoznal Gojmirja Lešnjaka? Ne, nobenega še. Lešnjak je pa spoznavam, vsake toliko, ja. In pa tudi ugotavljamo, moja rodbina, to je po nonotu, Lešnjaku, Matijatu, izvera iz Bloške Police, je vas Lešnjake, tam zraven Žilc, oziroma zdaj se imenuje nazaj spet Sveti Vid. In tam, od tam so pol se razpasli. In ta primek je po Grmu, ne? Najbrž. Ali? Ja, ja, jaz mislim, da ja. Če tudi, moj tato je rekel, da verjetno mi Lešnjak, ne, da smo uskoki iz Srbije. Zato, ko ker če bi bili lešnik, bi bili čisto krvni, ne? Ali kaj? Čisto krvni. Sam včasih mislim, da tudi lešnjak se tudi lešnjak bi bili Hrvatje, ne? Ja. Lešnjak je pa ena zelo uspešna lesna industrija v južni Srbiji. Se pravi, tudi uspešen bi bil v vsakem primeru, ne glede na to, iz kje bi pršel. Ne. Zdaj sem malo pobrskal, kdo se je rodil še na isti dan in na isti dan istega leta se je rodila ena znana Slovenka in to je Danica Simšič. Oh, bivša županja, ja. Ki je naredila dvigalo, oziroma tisti tramvaj gor na grad. Vlačugo. Vlačugo, ja. Vlačugo na grad. Ja. No, si zaznal, ne. Da bi se ujela zaradi tega mogoče? Ne, niti se, mislim, tako srečala sva se že v živoma, nekoli tako, da bi se usedla in da bi to ugotovila sploh, ne. Ker v horoskop boj, da verjamaš. Verjamem v to, da
kar ti bojo na kmetih vsi povedali, ne? Da če je en mladič rojen jeseni ali pa če je mladič rojen spomladi, da so kar razlike, ne? Pri živalih že, ne? Kaj ne bo pri človeki, ki je še toliko hujša žival? Jaz sem se navadil, da če je človek narejen recimo maja, da se pol rodi januarja. Tako, si dobro zračunal. Ja. Ma, se veš, kako je danes. Pol en prezgodi van, drugi malo prekasno. Ja. In pole, moraš lagati pomoče tudi zaradi preveč konzervativne babice. Ja. Ne? Tudi tu nas zdaj učijo. Zdaj, še ene par znanih ljudi pa bi te prosil, če poveš, kaj si o teh ljudeh misliš, ko ti povem njihova imena. Vsi rojeni 22. februarja, ne pa istega leta, no, da ne boš. Friderik Chopin. Ja, lej, meni je muzika itak ne skozi starši, ali pa mogoče celo skozi mamino linijo, tam so bili pevci doma in meni je muzika nekako prva ljubezen v umetnosti. Pred gledališče. Ja, ja, absolutno. Prva ljubezen, tako da, ja, sem ponosen, no, super. Kaj pa glasbila? Fagot sem igral. V glasbeni šoli, drugače pa tako, tudi malo, v Srpu, kitarco, ne si igral fagot. Tam sem igral pa vse, ampak v bistvu dejansko jaz nikoli nisem se posvetil vajam, nisem imel zid sledra, kot se reče lepo po slovensko, in nisem nobenega inštrumenta se zares naučil igrati. Igram kitaro, jo igram tako lej za kantat zraven kakšno. Bi današnja stroka majhnega gojca označila za hiperaktivnega? O ja, najbrž, ja. Če tudi veš, jaz sem bil zelo, stroga očeta sem imel, tako da, kadar sem jaz bezlav, ne, je bilo zadost pogled, ni bilo treba nekaj slišati, že samo, ko sem videl, vrak vodni v šalu, ne. Spomnim se enkrat, no, in tisto mi je dalo pol potrdilo, da imam prav, da rajši obboham, ko ne, je bila ena skadovnica ogromna drvi, in pole sem jaz lezel v hor in tato je odaleč, sine, ne, se bo, sine, ne, ker se bo, beži dol, ker se, trrrm, tupom, mi je en polen preklav tle, se vidi še, ne, preklav usnic, tle začela špricati kri, ne, ma jaz sem vedel, samo hasfant moj, in beži po, smo imeli en velik, bi počela še ki, ne? Ja, bi pa še kje druge bi bilo potrebno, ja, in van za mano in me je ujel in sem je v fasu, ne, edinkrat, zares, ne. In mi je dal vedeti, da če reče, da ne, pol ne, ne. Veš kaj, bova malo odjadrila, zato, ker se mi zdi fajn, če dobim neko temo, da je zagraba in te bom že pripeljil nazaj, kamer sem te mislil. Prav. Ampak glih se mi je porodila ideja o nasilju, ne, ker sam ga ne zagovarjaš, oziroma ti najbrž je tudi težilo v mladih letih, če si ga bil deležen tudi verbalnega, ne zgolj fizičnega. Po drugi strani, ne, pa vemo, da v športu doskrat nek ta agresiven odnos do športnika pripomore k boljšemu rezultatu. Zdaj me zanima tvoj odnos glede nasilja do človeka, pa ne govorimo zdaj o nasilju prav, ampak o želeni agresiji, komunikacije. Zagovarjaš, da mora biti ena zdrava enega in drugega, ali da cilj opravičuje sredstvo na nek način? Jaz sem, ki si prej šport omenil, recimo, če tam začneva, ne? Jaz sem strašno rad imel rokomet. To je zelo, ali pa eden najbolj grobih športov sploh. Mislim, da je po škodbah, po vsem tem, pred ragbijem in pred ameriškim nogometom in tako, ne, ker vemo tam, ko je. Ne. Nisem, ne, jaz sem potem, moram reči, dosti rajši, da sem bolj začel trenirati, tako, se malo bolj redno udeleževati treningov badmintona, ne. Skratka, rajši, bližje so mi športi bili, ker ni bilo fizičnega kontakta, ker sem bil tudi, jaz sem tak pišek. Ne, tako 25 kil spojslo vred, ne, in tako. Tako da, te stvari tako. Kar se to vrstne agresije tiče, ne, moram pa reči, da je res otožno gledati zdaj ta svet. Brat, recimo, te... Lej, v bistvu nisem psihiater, ne, zato to rešovati pravzaprav, kar si me zdaj nekako napeljal, ker sem se spomnil tudi na te tvite, politikov raznoraznih in takih, ki mislijo, da so veliki politiki in tako. To je tema za psihiatrijo. Jaz sem govoril že z enim psihiatrom, sem rekel, ti poslušaj, recimo, pa sem konkretna imena naštel,
kaj je rekel, lej, oprosti, ima tukaj tudi psihiatrija odpove. Tako da, kar se tiče nasilja, kar se tiče neke agresije, sem velik pacifist. Tudi v vojski sem imel težave, ko so rekli, da bomo streljali, potem so mi pa dali meto, kot se je reklo, ne, tarčo, z obliko človeka. Ne. Pa sem rekel, ne mogu, ne. To ne mogu, jer šta je opet, Gojmir, šta opet ne možeš. Pa ne mogu to, druže kapitane, tu je oblik čoveka. Pa dobro, zamišljaj, neprijatelja, neko koji ne voliš. Pa sem rekel, aha, dobro, to pa, ajde da probam. Bom pa tebe, da vidim. In se je kar zgrozil. Je bila sankcija? Ne, nisem nič rekel, da je to on. Samo je bil malo, pravzaprav, prestrašeno šokiran, ker je šlo vse v srčka. Čeprav pa si, recimo, agresivno in nasilno komuniciral z enim človekom v vojski, ne? Pa, lej, ok, jaz sem bil, vem, kaj misliš, ja, kam pestaco moli. Jaz sem bil, prišel sem direkt iz psihiatrije, iz zdravljenja, oziroma pregleda, ne, ker sem bil, mislim, da 10 dni na teh pregledih, kjer so ugotovili, da pač, da nisem primeren za oficirja. To je bilo namreč v Sarajevu, v bolnico sem bil poslan pa iz Bileče, bileške šole za rezervne oficirje. In ne glede na to, da sem bil poln te droge, teh sedativov, teh pomirjeval in tako naprej, mi je pa ta človek res tlak dvignil, ne glede na njegov agresiven odnos. In seveda, proti takvom se lahko samo na podoben način odzoveš, ker edin očitno samo to razume. Ne? In to je bil ta vojni zločinec Ratko Mladić, ki je rekel, da je take, kot sem jaz, treba pobiti, postreliti, glede na to, da sem iz psihiatrije prišel. In to sem mi jaz del pa, in sem mu potem tudi povedal pač, da je Hitler, recimo to način, nekje tam nivo razmišljanja. Hitler je dal pobiti cigane, žide, pa tudi se umobolne in tako naprej, ljudi s psihičnimi težavami in tako naprej. To so. Veš kaj, sem te tel napeljati na to temo, zato ker se mi zdi, da sploh v današnjih časih z tem, kar medije lahko prikazujejo, kar želijo. Ne? Ti lahko narediš iz Hitlerja Barbiko in iz Barbike zločinca. Ne? In me zanima, veš, kje je ta meja, kjer vseeno ne moreš biti več mehak, ne? Tudi ta permisivna vzgoja se ti zdi, da nam bo to škodovalo ali nam to koristi. Ne? Ker enim, veš, v teh današnjih časih se je res težko odločiti, in kje potegnet mejo. Ne? Včasih je bilo dosti bolj črno-belo. Ne? Si imel to ali pa si imel to in se tudi vedlo. Ne? Danes je pa vse tako zamegljeno in pač se mi zdi, kakšno je tvoje mnenje glede tega? Ne? Glede na to, da si pač pacifist, ampak vseeno nekje ta se pacifizem konča. Ja, sej, lej, prav vsega tudi ne morava danes rešiti tukaj, veš, ker ene stvari, ki jih razmišljam, niso za javnost. Dobro, potem pa gremo... Kje pa je meja, ne? Dovoljena meja je tvoj, ga postavi tvoj obrambni mehanizem, ko si napaden. In tako kot vsaka žival, ki je stisnjena v kot, ima pravico do marsičesa. In ta trenutek mislim, da državljane Slovenije stiskajo v en tak kot, in ko ne bo več kam, bo dovoljeno marsikej, kar si nobeden med nami ne želi. Ampak bo do tega prišlo, če bo šlo tako naprej. Jaz pa upam, da bo pred tem že se to zlomilo in da bomo normalno zadihali, tako kot je recimo v tem momentu zadihala Amerika. Se strinjam vsaj glede tega, da na koncu se itak vse zmenimo za mizo, ne? Tako da zakaj bi se prej streljali, če se itak... Tudi potem zmenimo za mizo. Ja. Temo se že v štartu, ne? Nemo se že, to je reče, ja. Imam še listo teh, bom rekel, slavečih na isti dan, kot si ti. Niki Lauda. Jaz sem svoje dni z veseljem spremljal. Niki, ja nikoli nisem prav
bi rekel, nisem njegov fan, no? Na vsak način kapo dol takmu pilotu, ne? Nekako mi je motociklizem dost bližje, no? In ga dost raje spremljam in sem fan od Valentina Rosija, ki ne glede na to, da zdaj je že rekel v počasnem zatonu, ampak je pa še vedno najbolj karizmatičen med temi športniki in mi ga vedno znova užitek poslušati, kadar v tej svoji angleščini razlaga, kako je bilo, ali pa zakaj je padel, ali pa zakaj ni. Ne? Tako, no, lej, na mokrem je še vedno Jack. Ne? George Washington. Ja, politiki. Jaz sem probal enkrat iti v politiko. Ne? Tudi si bil, ne? Dobro, na nek način sem bil. Kot občinski svetnik. Občinski svetnik sem sprobal, ja. Vse sem še v bistvu v nekih teh odborih, pa tako, ja. Tako da to pogledno sem aktiven, mislim, da je prav, ne. Namreč, en izjemno ugleden, ne vem, zdaj ne me po imenu spraševati, angleški strokovnjak na področju pedagogike, ko so ga vprašali, kaj se vam zdi najbolj pomembno otrokom dati v osnovni šoli, ne. Rekel, najbolj pomembno je jim dopovedati, da smo ljudje politična bitja. V najširšem pomenu te besede. Ne? In če bi bili taki kot George vsi, bi bil ta svet najbrž dosti lepši. Zdaj, jaz bom malo provokativen. Ne? Takrat, ko si zasedel odlično drugo mesto v županski bitki, si potem vedno govoril, da je prav, da se je tako zgodilo, ker je on dober kandidat. Ampak zakaj? Mislim, če greš v to, greš z namenom, da zmagaš najbrž. Ne, jaz sem šel v bistvu v to, zato da ne bomo po gostilnah govorili, kaj vse bi bilo treba, sam pa ne participiraš. Skratka, si ne upaš ali kaj. Ne? In to je bil eden ali pa edini razlog, da sem šel v ta boj. Sem si želel seveda zmage. Ampak potem, ko se je zgodilo, kar se je zgodilo, tudi bom, en trenutek je bil, veš, ko so mi prišli povedati, da nisem, da sem zgubil za 19 oziroma 36 glasov, da je 36 glasov več dobil proti kandidat, se mi je, ne vem, se take stiske, ali take nega noro, ko je na črna lukna me je potegnal znotraj telesa, ena, pa ne bolečina, ampak en tak strah ali razočaran, ne vem, ne znam opisati niti, veš. Nekaj prav, to bi bilo dobro enkrat s kakšnimi strokovnjaki o tem. To je trajalo 5 sekund, v resnici, če tudi se mi je zdelo, da traja 2 dni. In po 5 sekundah, ko me je to spustilo, sem prijel tistega prašiča, ki sem ga imel pripravljenega, ker kazalo je na mojo zmago, namreč. Prijel tistega prašiča, smo se usedli v avto in odpeljali se na žur od proti kandidata in smo pol tam žurali. Jaz sem šel čestitati seveda in nisem uložil nobenih tožb in tega, da še enkrat štejmo, ker je res mehna razlika bila in tako naprej. Pa moram reči, da tudi, če bi se kdaj izkazalo, da so bile ukradene volitve, kot je danes to popularno govoriti, sem vesel, da je temu tako. Ker je človek, ki je šolan za to bil, ki je za to šolan, skratka, in je bil tak krizni menedžer takrat in je občino potegnil iz velikih rdečih številk in tako. Fajn, fajn, super. Ja. Pa te gledam to, da si že zakorakal čez 60. leto, ne, boš še dolgo aktiven, kot kaže, ampak te vseeno še mika, da bi bil še politično aktiven? Se ti zdi, da lahko še pripomoreš in si želiš tega? Pred par dnevi sem gledal pogovor z našim bivšim predsednikom Turkom, ki je rekel, glejte, mi na vprašanje, a bi vi še kdaj kandidirali ali pa recimo v naslednjem pa tako naprej. Rekel, lejte, naša generacija je v svojem zlatom obdobju, okrog 40, ko si star, poskusila narediti, kolikor je mogla. Zdaj pa čas, da pridejo mladi. Dobro.
bom kar njegove. Ustal pri njegovih besedah. Odgovor zadovoljiv in razumljiv. Še en zanimiv človek, Steve Irwin, Avstralec. Uh-huh. Veš, kateri? Ki ga je pičil skat. Vse sem bil na njegovem, tem ranču, ja, ki žena zdaj vodi. To je on. Bravo, Steve. To je dokaz, da je narava dost močnejša od nas. To sem tudi jaz nekajkrat v življenju okusil. Bil v strahu, ker vidiš, kako smo v bistvu eni bravinci. Govorimo o žvaleh v človeški obliki? Ali... Ja. Ma ne, da vidiš, kako smo nemočni. No? Kako smo, če se narava razhudi, da nimamo šans. Proti njej res ne. Veš, da mene ta občutek celo pomirja. Da nismo mi tisti, ki smo najmočnejši. Vse lahko, da je to tako, ja. In še dva človeka, ki sta zelo povezana s tabo. Ta prvi je Metod Badjura. Aha. Si vedel? Ja, super. Ne, nisem vedel, da je. A res, prav 22. februar, te dono. No, lepo, lepo. In še eden, tudi zelo povezan s tvojo družino, Robert Baden-Powell. A ja? Se pravi, gleda to, da je tata bil tako zagrižen tabornik, ne? Ja. Zna biti, da je to načrtoval, ne? Soustanovitelj taborniške organizacije. V Izoli so jo ustanovili takrat še dva prijatelja njegova, takrat so pač postavili neke temelje in se je potem razpaslo to po celi Sloveniji, tako kot so vzeli zdaj od Lorda Baden-Powella pa od ta drugega, no, kaj že? No, v glavnem, so pobrali, bom rekel, te veščine. Metode, ne, dela. Metode dela do narave in tako naprej. Seveda je ateistična organizacija bila taborniška, taborniška organizacija, ne. Oziroma sprejema stavski. Vse vjere, da jim reči, ne. Ja, ampak pač ni v programu noter nima obredja, ne katoliškega, ne kakšnega drugega. Medtem, ko recimo, ko sem snemal oddajo o tabornikih, ker to je res, toliko si rekel, v moji družini je zelo zakoreninjeno, no, moja sestra je še vedno aktivna. Pa sem se zgubil, no, kaj sem hotel povedati, vse. Skratka, skauti. Pri njih oni pa so imeli te verske... obrede, tudi med tem, ko smo hodili v krog, pač ko sem s njim to vdajal. So me pa presenetili pri eni drugi stvari, ne. Edini so bili, ki so znali partizanske pesmi na pamet, ne. Belke taborniki. Ja. Mm-hmm. Obe organizaciji pa se trudijo delati boljšega človeka, ne. Tako. Ja, to je lepota. Pa širšega, ne. Ja. In en dogodek, končali smo z rojstnimi dnevi ljudi, ampak zgodil se en dogodek leta 42, na 22. februarja. Ja, so ubil. Ja. Ne. Ni povezal s človekom, ampak z več ljudmi, celo z mestom, da začnejo Italijani obdajati Ljubljano žico. Ljubljana je bila tudi... To sem pa videl. Edina prestolnica evropska, ki je bila obdana žico. Zdaj, kaj nam to pove, razen tega, da je Ljubljana majhna in da imajo Italijani dovolj žice za okrog Ljubljane? Ne? Ja. Kaj nam pove, da so prav Ljubljano in Slovence obdali žico? Ne? Kaj to pove o Slovencih? Jaz načeloma imam svoj narod, ne, neizmerno rad. In tako kot je že v bistvu floskola, kot je že tak stereotip, da znamo skupaj stopati, kadar je res najhujše, ne, nažalost znamo zelo narazen stopati, kadar nam je dobro, ne, in iščemo stalno nek prepir, krek, ni važno, če bojo advokati služili na moje račun, ampak jaz bom svoje dokazal, neko šta karče. Te, verjetno so se Italijani zavedali, ne, da prihajajo v en prostor, kjer ne bo lahka. Ne. In ni bila lahka. Ne. Ni bila lahka, moj tato in oče od plemenitega Jelinčiča, sta bila dvojka za Bežigradom, so se že tako na začetku organizirali, fantje. In začeli orang nagajati. Zdaj, jaz sem rekel, ne, ste bili lumpi, ti. Ste
Kje ste to? Huligani? Kje ste bili? In hkrati spretni. Teroristi. Ja, teroristi so bili. Danes bi bili teroristi. Ja, danes bi bili teroristi. Ja, vse so bili tiskati svoji banditi. Ne? Stane, vrgla v zrak en telegraf štango, ne? Se pravi tam, kjer je žica obešena. Pol me je oče naučil, ne vem, če, ampak bom povedal, no. Je bil luškan čeferin. Ne vem, če je to, ampak bom povedal. Naučil me je delati temperano bombo, tako da jo znam narediti. Če bo zdaj v Sloveniji, ki veš, da ti bojo potrkali. Kipočilo sem jaz, ja, halo, ja. Ne, to pa ne bi mogel. Ne bi mogel. In tako, no. Tako da, ja, Italijani, jaz mislim, da so se dobro zavedali, kam grejo in da je to take varnostne ukrepe treba, tako ko zdaj mi celo Slovenijo tole obzidujemo, ne vem pred kom, ne, verjetno pred sami, pred sabo. Ja, da ne, ja. Mi ne zbežimo, ja, ne, da kdo ja. Ne pride noter. Ja. Ne. Jaz, meni se zdi, ne, tudi le na to, da se ogreva tvoji politiki in politični vdejstvovanju, se vedno zdi, da si nekako opozicija, pa ti bolj ustreza ta vloga biti v opoziciji, veš, ker imeti veliko moralo je lažje imeti v opoziciji, kot potem delati. Na poziciji. Delati, ja. Niti ne gre za to. Jaz mislim samo, da treba, da vsak človek bi moral, no, nekako, mislim, da je prav, da spremljamo, kaj se dogaja v domovini. Recimo, jaz spremljam moje področje, kjer je trenutno, ga vodi, bom rekel, ne vem, neprišteven, neracionalen človek. Ne? In to je treba spremljati in tle se je treba odzivati. Ravno danes sva z ženo podpisala spet eno peticijo. Ne razumem, zakaj stradajo filmarje, ne razumem, zakaj se umešavajo ene stvari, ki jih nič ne brigajo. Ministrstvo za kulturo ima nalogo si prizadevati pri finančnem ministru in pri temu, unmu, da nabere čim več denarja za normalno delovanje vseh panog v kulturi in to je to. In kaj se grejo ta trenutek, verjetno, koliko sva prej rekla, no? To je za psihiatrijo. Ja. Mislim, glede na to, da si na neki državni poziciji, moraš dobrobit države kljub temu, če je šla zadeva na osebno, ne? In da ne porešuješ svojih osebnih držav. Jaz tudi mislim, to še na račun tako. Kulture države, ja. V resnici, ne? Ker ja. Slovenski film bo podhranjen čez 2 leti. Ne bo produktov na ta račun. Ne? Ja, itak jih ne more biti. Tako da bomo z zamikom in če bo že kdo drugi na oblasti, bo tisti takrat krivi. Ne? Ali bojo pa delali tako filme, ki delajo te moji prijatelji, ki so me zdaj povabili zraven, ta Oto, ki sem ti ga omenjal prej, Oto, zdaj dela drugi del, Oto 2, ampak nevarnost tega je, da ti narediš dober proizvod, v bistvu tako rekoč, skoraj brez sredstev, ne? Skratka, vsi so nekaj participirajo, ker je to njihov hobi, ni to njihovo življenje, njihov poklic, ampak potem, ko oni taki naredijo en dober proizvod, rečejo, pa glejte, vse se da. Ja, ne, ne da se, ne. Ena resna politika si pač tega tako ne moreš. Tako na ta projekti, način. Ki uspejo na tak način, bi mogli biti zgolj izjema in za jih pohvaliti, ne pa za jih potem kazati ja. Za zgled, da se da brez denarja. Ne. Točno tako, ja. Zdaj, omenil si dvojko, ajde pa spet za jadra in na te dvojke. Posnel si tudi Košarka naj bo 2. To je menda celo prvi slovenski film z dvojko, ne? Pa pustimo Poletje v školjki, ki je bil še v Jugoslaviji. Ja, ne, kaj pa ta Gremo mi po svoje 2? Gremo mi po svoje 2, no, ja. Evo, 2 filma. Ja. No, in Oto 2, ne, če ga delate, ja, tako da boš na 2 stopničkah. Si pa s tem filmom dobil prvo vesno za stransko vlogo, profesorja zemljepisa, vlogo si naredil na podlagi svojega profesorja slovenščine. V svoji karieri, kle smo našteli 9 nagrad, ne, okrog 9-10, ajde rečemo 10, da se lepše sliši. Ne. Katera ti je najljubša? Ti je mogoče prav ta vesna, ta zadnja, ali je kakšna ljubša? Ker vem, da še ena je sigurno v ozirom izboru. Ne. Vse so mi ljube, nemam tako nekaj. Veš, kaj sem vesel, no? da so opazili pri STO-ju, recimo, da je to predzadnja ali zadnja, pri STO-ju, se pravi Slovenska turistična organizacija, mi je dala nagrado za najboljši
kratek spot promocije Slovenije. Zdaj je čas. Zdaj je čas, ja, da obiščemo domače kraje. Naredil sem jo seveda po svoje in sem zelo vesel, da so poslušali in evo, prepoznali kot eno najbolj uspešnih. Kaj pa tista nagrada iz zadnjega leta prejšnjega tisočletja, se pravi 1999, si zadnji nagrajenec v tistem tisočletju, ne, prejšnjem? Ješkov nagrajenec. A ja, a res? A ja. To je bilo? O, bravo. No, to je recimo ena od takih, ko rečeš, da si ponosen, no, da si, ne. Namreč Ježek je bil naš idol skupine Srb, namreč, že mnogo let, ne. Tam leta 78, ko se je začel ukvarjati nekako z muziko in tako naprej, tudi moji starši so ga zelo oboževali, ne. Tako da sem tudi od doma dobil že, bi rekel, neko opozorilo na to, da ne to spremljam, ker je to res dobro. Pa si ga osebno kdaj spoznal? Ja, sem, ja. Ampak je bil že zelo bolan. Mi smo ga hoteli imeti za gosta, skupina Srb. Na zadnjem koncertu? Na zadnjem koncertu, ja, pa je žal... 84 ga? Ja, žal ni bil... ti si leksikon. Ni bil več, no... toliko pri zdravju, da bi se dal, takrat smo se pogovarjali, no. Nažalost, ne. Smo pa nekako zasledovali ta njegov, tudi, rekel jaz, pol v teh tekstih vseh, ki sem jih pisal, ali pa ki jih še pišem, ta nekaj, bom rekel, žlahtni cinizem, no. Igrivost, humornost in jedkost, kar se mi zdi mojstrovina njegova, da je v vseh stvarih v bistvu ogromno bolečine, ob tem, da je povedana na vesel, veder, zabaven način. Pa je dal kdaj odziv na skupino Srb? Ne. Ne. A Ježek? Ja. Ne, on je, lej, takrat je sam rekel, da ne more več... Mislim, vas je slišal, je povedal, kaj si misli o glasbi. Ne, nač nismo se o tem pogovarjali, ne. Mi smo čisto enostavno povedali, pač, da tole... Ne vem, niti veš, a je on to spremljal. Mene je bolj presenetilo, recimo... Kdo je zelo dober, vedel se za to naše početje, mnogo let, no mnogo, nekaj kasnej, tam začetku 90-ih let, Marjana Držaj, ko sem šel prosit, če bi sodelovala v eni gledališki predstavi v Trstu, vsega je kriva Marjana Držaj na slov predstave. Ja, logično je, da se deluje, ne? Ja, ne se je zdel logično in sem predlagal režiserju in je rekel on, jo, imenitna ideja, kdo se je šel pa zmeniti, prašati, pa tako, če bi bila. In sem jaz rekel, noč, grem jaz tudi, da dam muziko iz tistih obdobij svojo, vse tele, in mi je pol posodila vse te tamale singlece, plošče in tako naprej. In sem jo tudi prepričal, da je, in potem sem jo tudi vozil na vaje in tako naprej, sva se veliko družila, krasna dama. In vse vedela o vseh alter, ne samo o Srpih, vse je to spremljala, vedela, kdo je burgezija, kaj se dogaja, Laibachi, Pankert, vse. Ko bi rekel, da je ena taka prva dama popevke slovenske, recimo ali pa ena od prvih dveh, ne, Majda se pe, mislim, tudi na vsak način tukaj zraven treba prištetjo. Ker so tudi zelo frenda, no, bom rekel, vzajemno spoštovanje in tako naprej. Ona je res posod. Poznala. Ampak da se zanima, bi rekel, ne bi pričakoval, no. A veš, kot od enega narodno zabavnjaka pol vidiš, da pa doma pa rock'n'roll posluša. Ne? Ampak tako, ko sem videl na mojem žuru, ki smo ga imeli na akademiji, so prišli Laibachi in tam ob 4 zjutraj jih je najbolj radostil kazačok, ruska muzika. Omenil si leto 78, da si začenil z glasbo. Leto 78 se je tudi v Londonu zgodil prvi festival Rock in Opposition, ne, Rio, na kratko. Ta festival so potem en del Rešovcev organizirali tudi v Ljubljani, kjer je nastopila tudi Škuc, skupina ja. Srb in Škuc. Ta plakat še vedno obstaja, ne? Sicer v
bomo rekli, delnem stanju, ne v celoti, na žalost. Prišli so tudi glasbeniki iz Francije in iz tujine. A te je takrat kaj prevzelo, ker med stik z tujci in to, da imaš ene, ki so ustvarjajo iste stvari kot ti nekje drugje, je en poseben občutek, sploh v neki državi, ki je mogoče bolj, rečmo, ajde, hermetično zaprta, ne, čeprav... Veš kaj, jaz nekega straho spoštovanja, zato ker so tujci, nikoli nisem imel. Nikoli se mi ni zdelo, da bi pa zdaj pa če pa... Tako, ko imamo Slovenci nekaj to... najprej ti v tujini prej uspe, kot pa doma, pa potem priznajo doma šele, ne. Jaz teh težav nimam. Najbolj se mislil stališa tega, veš, da te nekaj navdajalo, ker si videl, kako pa oni to delajo, ja, ne? Nekaj drugega. Ja, se to hočem povedati, ne. Se pravi, zdaj, zaradi tega, ker so glih tujci, nimam nobene zveze. Ampak, dejstvo pa je, da smo mi videli belgijsko skupino in so uporabljali fagot. Sem ga šel jaz takoj v glasbeno šolo in sem začel učiti fagot. Ker to me pa tako fasciniralo in je bil res v tej muziki znotraj. Marko Brecel, s katerim smo takrat pol veliko sodelovali, je rekel, to je tak, ko da bi češke risanke poslušal. En tak res imeniten, drugačen inštrument. No. Vse mi je tudi na nek način pomagal pol iz vojske prej prideti, ker so videli, da to nekaj ne štima z mano, ne. Ker sem imel fagot sabo, seveda. So mislili, da kaj zakaditi, ali... ja, bog si ga vedno, taka vodno pipa, velika je tako. Si pa na začetku probal tudi z nekaj z 12 strunsko kitaro. Ja, ne, najprej je bila črna kitara. To mi je dal 10 strunska v bistvu. Je bila klasična 6 strunka, pa zraven je imela še 4 base brez vratu. To mi je poklonil moj sosed, takrat se je tudi vse začel. Ja. Jurki, moj friend. Ja, bendom odpad, ne? Tako sva začela odpad, ja. Sam stojim ob morju, sam na peščeni obali. Gledam proti obzorju, gubi se ladja v daljavi. In tako, veš, ne? Taka visoka poezija. Jurki je vzel Daš škatle, to se pravi, Daš je ta pralni prašek. In... ne vem, pa tudi pri nas, ne vem, ampak Vitalj sigurno so jih prodali takih kartonskih škatlah okroglih, kjer se gor res je bil kot boben, no. In perfekt, in sva imela takoj bend. Sva naredila bend, boben, kitara in tako. In je trajal? Pa se je razširil. Razširil s tem, da pol je Jurki šel v vojsko, mi smo pa nadaljevali, ko sem jaz pri tabornikih se pogovarjal s mojim prijateljom, ki so veliko ogromno potovala po svetu skupaj, da bi band, pač da imam band, pa da bi tole. Pa on rekel, ja, jaz imam pa prijatelja, ki violino igra. On je pa rekel, jaz imam pa prijatelja, ki saksofon igra in pa smo naredili band. In to je Srb. Tedi je pol, tako, tedi je pol kontrabas igral, se šel tudi učiti kontrabas, violina, oziroma pol viola, alt saksofon pa fagot. In eden najbolj znanih komadov je najbrž kritična pesem številka 3. Kritična je bila še, prej una je bila še bolj, no. Ta trojka je na plati sicer, ne, ki je pol leta 84 išla, je pa en konglomerat enih kompromisov. Jaz sem si želel imeti uno verzijo še danes. Ampak smo pol naredili eno tako zanimivo en zanimiv kolaž, glasbeni kolaž, muzike, teksta in vsega, ki je pa v bistvu predčasen. Že takrat govorimo pač o ekologiji, o izumiranju jelk v Evropi. Pa jaz ne bi rekel, da je predčasen, jaz bi rekel, da je brezčasen. Ali pa, dobro, bravo, lepo je, brezčasen. Ker je tudi danes, jaz včeraj sem si ga dal gor in je super, ne. In od klavirja kontrabasa stoji. Tudi ta, recimo, zakaj misliš, da rock in opposition ni doživel tašnega momenta, kot ga potem punk, ne, oziroma? Ker je šel mainstream punk, mi pa nikakor, ne. Mi smo rock v opoziciji osnovna
ideja je bila borba proti komercializaciji rock'n'rolla. Punk je šel v to smer, mi pa nikoli. Je pa seveda potem to obsojeno na svojo življenjsko dobo, ki ni ravno zelo dolga, ne? Ampak pokazali smo, da lahko obstaja tudi drugačna, tudi poslušljiva glasba. Srbi smo v bistvu veliko delali tudi na nek način na kabareju. Modernem ali pa drugačnem, ne po nekih regulah, kot se kabare dela, ampak po nekih svojih principih unikatnih. Le si mi dal super izhodišče, bova šla v to klet, ampak še prej bi te vprašal. Trije največji predstavniki, bomo rekli, rock in opposition iz Slovenije, ste bili Srbi, The Pravda in Begnagrad. Imeli ste tudi nastope po celi Jugoslaviji. Si imel ta moment kot frontman ene, temu reč, alternativne rock zvezde jugoslovanske? Ne, bom ti pa povedal. Če veš, kam namigujem, ampak ne bom prav vprašal. Veš, kaj se je zgodilo v Beogradu. Desant na Beograd, to je Marko Brecel organiziral. In so pol igrali tam razno razni bendi. In pred nami, ne, za nami, bo nastopila disciplina Kičme. Kičme, ja. In Koja je basist in šef benda in tako naprej, karizmatičen dečko in tako, super. In ko so prišli spod Beograjčani, ne, smo mi igrali, zanje je bilo to res malo preveč čudno vse skupaj, ne, in so se začeli drti, Koja, ne. In moji fantje so vsi razumeli, goje. In so ga žgali na polno, mislim. Tako da je bilo fajn nesporazum, no. In koristen, uporaben. Tako da smo tudi mi pustili en tak relativno fajn vtis. Zdaj, te skupine, ki sem jih našteval, pa ta neka, ne, kot si rekel... Pa Kinžal Band, recimo, je še bil, pa tako, nekih je bilo še tako, ja. Sam si doskrat, kle piše, reševal z igralskimi vložki, ne, stvari na odru. So pa bili tudi neki, bi rekli, proto gibanje se dogajalo v bloku številka 4 v Rožni dolini, ne. Disko študent. Kaj se je vse tam dogajalo? A rabi en tak plec... današnji študentje ga sploh premorejo kot... Jaz mislim, da niti nimajo toliko domišljije, da bi do česa tazga prišlo. Danes je borba, te točke, bojo oni, ali bo kdo drug zmagal, ali kdo bo zasedil prvo mesto, da bo pol boljš, ne vem, izhodišče imel, ne vem. Tako občutek, lahko, da sem krivičen, ampak verjamem, da je toliko pa toliko. Vse tudi takrat ni bilo, niso bili vsi študentje, bom rekel, predani. Mi smo kritični. Mi smo kritični, tako, ja. Pač, takrat se je v disku študent, dol so bili trije prostori, a še več jih je bilo, no, pa še tiskarna, pa ta disko študent, pa pol plac zavaje en, pa plac zavaje drugi. Tam je vadilo, buldožerji so vadili dol, verjetno najpomembnejših rock bendov. Tudi njega so nekako v rock opozicijo potem. Pa si stane tudi pol Brecel, ne? Ja, pol Marko, ki nehal z njimi. Oni so tam vadili v tem placu, kasneje pol Srbi, pa te Papa Kinžal bende, Pravda, Čau Pičke, neki punk bendi, tudi tako naprej. Mogli smo se tudi kar inštrumente malo sposojali, malo zadovoljenja, malo kar brez, pa tako. Tak, komuna, no, varianta, tako, lepo, fino, čez cesto, oziroma čez hodnik te kleti je bila tiskarna, kjer smo pol plakate natisnili in tako, fajn. Eno čudovito obdobje, ki pa mislim, da danes je čist drugače, no, drugače. Mi je žal, da ni kaj tazga, tako, prej smo v tribuni govorila, ne? Ja. Pa si rekel, da danes je to brezpredmetno, ne? Mislim, toliko je majhno, to res entuzijasti berejo, ki ga najbrž tudi še so ustvarjajo, ne? Ja. Včasih je bila tribuna Orang Časnik, ne? Ja. No, gledal sem to dokumentarno odajo o tribuni, od Burgerja, imenitno, narejen, kjer, recimo, ima kar glavno besedo, ok, Niko Grafenauer, iz začetkov, pa potem Bobby Cizej. Mim grede, Bobby Cizej je človek, ki je naredil
prevedel in postavil, oziroma omogočil prvi broadwayski musical v Sloveniji. In to je The Rocky Horror Picture Show, kjer so igrali Kreslin, pa Neca Falk, pa od skakavcev Marko Vizovišek, pa Roza je igral Mišičnjaka. On se je tudi pojavljal v bloku številka 4? Tu seveda, seveda, ja, ja, ja. Pa Leonardi Igor je z nami nastopil. Mi smo potem delali, mislim, da smo dva kabareja Modra bluza naredili, kjer je tak pester program, no. Od pantomimika Jana Zakonška, danes uglednega profesorja na AGRFT, do Leonardija, ki je imel meditacijo, pa nekaj, mi smo predelali razno razne zimzelene popevke, spremenili tekste, pa smo pač te hite. Pa smo enega iz publike gor zvlekli, recimo, pa smo ga ustrigli. Imel take dolge lase, pa smo ga ustrigli na balin, pa brado mu porezali, pa vse. Folk je bil kar šokiran, moram reči, ne. Bilo je pa seveda v dogovoru. Aha. Ker je naslednji dan odhajal, čez dva dni v vojsko. Pa je bilo itak vse, ne? Je bilo itak, ja, itak se je mislil, ne, pa smo rekli, da izkoristimo to, ne. Mm. Ampak so tam ljudje prav protestirali, pa daj to nehat, pa se niste normalni, pa tako. Mi pa, kaj, ti je boš dolgolasec, pa tako, ne. Ja, seveda, ker punkeri pa to so bili kratko lasi, ne. A veš, publika naša je bilo pa vse živo, ne. Bi kaj še povedali na temo bloka številka 4, ali gremo nazaj na, ne, na level zemlje? Kaj je bilo še kaj tazga tam? Ma, dejmo preko Leonardija iti na muziko, dejmo ostati v muziko, no, ampak na muzika je to, on je tudi v skupini Fake Orkestra, ne? To je njegov band, ja, to je on. Si pa pred muzika je to spet zaradi muzike pršel do Periskopa, ne, ki je bila mladinska oddaja, po nekem belgijskem vzoru Elektron, ne? In če ne bi bil v Srpu, ne bi misliš, da bil niti na akademiji, niti na televiziji? Najbrž res. Mislim, da so Srpi v bistvu mi odprli nekako to mojo pot življenjsko, ker brez Srpov ne bi nastopali v gledališki diplomski predstavi Vita Tauferja Učna ura in tam se je vse začelo, no, nekako. Tam sem spoznal ogromno igralcev, pač ljudi, ki so hodili na AGRFT, profesorjev nekako in tako naprej. In tam mi je začel nekaj. Jaz s to mojo disleksijo seveda sem imel kar pomisleke, ne, kaj bom to skozi neki berejo, pa to, kako bom to, ne. Ampak pa so me prepričali kolegi, da nima veze to. In je to, ja, Srpija. Pol vas je Lombergar, ne, povabil. V bistvu ste šli Srpi skupaj na Periskop ali jaz del? To so pa naspolnil, jaz točno, kako je to bilo. Ne. Tam smo bili povabljeni mi v to pop godbo. Ene dvakrat. Mislim, da smo kar dve pop godbi pri Sušniku odšpilali. Takrat se pol malo spoznal jaz to mladinsko redakcijo, pa tako. In potem, ko je ta ideja prišla, jaz ne vem, a me je Lombi poklical ali Trtnica, ne vem, Tatjana Trtnikova, ne, urednica. V glavnem, dobili smo se tam, pa Jos je prišel, pa pol Mateja, pa mislim, da je bil Rok, ali kaj. Veš, kaj pol se te tam mladi se kar menjavali, tako da ne vem točno po vrstnem redu, kako so bili. In je pač ta ideja prišla, pa smo naredili en pilot oddajo. Jaz sem pa pač ponudil, da bomo Srpi, ker to je bilo v bistvu Srpov že ni bilo več, ne, niso več aktivno delovali, ampak so bili pa seveda glasbeniki pripravljeni sodelovati, ne, da smo posneli razno razne komade pa tako, no. Ampak vi ste v bistvu za vsako oddajo, ki je bila tematska, naredili tematsko novo pesem. Boris A. Novak je pisal imenitne songe na temo. Tekste, ne? Na temo, ja. Tudi uvodni song, recimo, je on napisal, ne. Vse, v bistvu, vso poezijo je prispeval Boris A. Novak, res imenitno.
Mi smo pa pol različno, no? Glasbenike sem pa pol ali Srbi ali in tako različno ponucal, da so. Jaz sem muziko, melodije sem jaz naredil, tako kot vedno to počnem, no? Pol pa rabim ljudi, ki malo bolj to obvladajo. In, za aranžmaje pa za... In to se da celo dobiti, ne? Ker je bilo izdano. Ja? Ja, 12. nasprotje in Gojmir Lešnjak pesmi iz Periskopa. Leta 85, partizanska knjiga. Zdaj ne vem, ali so sam pesme, ali je tudi pol zgoščenje, ali se to lahko sam bere, ali se lahko tudi posluša. Ne, kaseta je, se jo imam. Je kaseta, ne? Ja, ja. No, se pravi, da je tudi to vse zabeleženo. Zabeleženo. Tam pa grafični del, ne, ena zanimivost Periskopa, znak je pa naredila grafična struja NSK-ja Irvinovci. No, si vedel? Pa še jaz, so bila sestanku? Ne, nekaj noga, na sestanku. Vidiš, ja. Ker vidim, da se je prav ta blok številka 4, ne, da se je tam bilo neko, bomo rekli, gojišče intelektuale tedanje, mogoče celo malo nevarno za oblast, ali na ne? Na vsak način smo bili pod močno kontrolo. Srbi smo imeli stalnega spremljevalca strani Udbe, ki je bil na vseh prireditvah, na vseh koncertih. Ste bili že prijatelji, ste pili z njimi? Na koncu smo bili, ja. Mislim, prijatelji. Na koncu smo se že družili. On je prišel zraven, no, pa je pol tako nekaj provociral, ampak ni šlo, no, ni šlo. Veš kaj, mi smo imeli v nastopu tako malo kritično tudi do tovariša Tita, ne. Tovariša Tita ni bilo že 4 leta takrat, ne. In... Ampak je bila ta avtocenzura tako močna, ne, tako uno, da bi lahko si več prvoščili, kot smo si. Ne. In on je bil skozi zraven, no, in pol je bil seveda, on je bil lakmusov papir, ko si videl, da se on krohota, smo rekli, vse je v redu. Ni pa bilo tega, da bi hodili za vami po mestu, ker Pero Lovšin je govoril, da se tam po Kodeljevem v raznih dolgih trenčih ljudje iz Akota špegali, ne. Ne, pri nas ni bilo tega, ne. Mislim, da ne, no, ne vem, le. Ali so bili pa res kot dober zakamuflirani, ampak to pa smo imeli skozi zraven, ja. Sve še takrat je bilo treba še tekste oddati, ne. Jaz se spomnim, da je šel Primož, mislim, da saksofonist ali pa Mondi. V glavnem so šli to prijaviti, ne. Mi smo imeli tudi dva člana benda, sta imela tudi starše na takih pozicijah, da... nas ni bilo treba zasledovati, ker smo bili že od doma kontrolirani. In je prinesel tja, pa je rekla ona, ja, dobro, te tekste vemo, to poznamo, pa kaj pa tist pol, kar bo vmes govoril, je rekel on, veste vi? Pa je bilo zmenjen, lej, ni... Sloviš kot izjemen improvizator, ne, vsaj da znaš iz situacije povleč najboljše na svoj način. In to se je zgodilo tudi v Periskopu, ko si tekste, ki so bili oddani, jih začel govoriti po svoje, v svojem dialektu in je bilo malo štale bojda v ja, vrhih RTV-ja. Ja, veš kaj, to, pa, in sploh zdaj, tudi z akademije oziroma SAZU, ne, ja, za jezik. Ja, zdaj velja, kada je v bistvu prvič ljubljanščina ali pa rekel tak malo nižji pogovorni jezik uporabljal Jonas v videošponu, ja, kar ni resno. Mi smo to res to. Žal mi je, ne, danes dosledno skušam uporabljati dvojino, no, ker se mi zdi eno veliko bogatstvo slovenskega jezika, ampak takrat mi je doskrat to spodrsnilo in so me opozarjali na to in to sem edino, kar sem tudi skušal odpraviti kot napako. Ostalo pa se mi zdi čist prav, da smo bili malo bolj, dosti bolj se približaš ljudem, no, če govoriš normalno, ko pa... Misliš, da je to bil tudi eden izmed razlogov, da so bile ulice prazne? Ja, lahko, ja. Ja, ne, to je pa zahteva bila od Lombija. Hočem tašno oddajo, ne. Če tako oddajo boste naredili, ki bo spraznila ulice, no. In ja, je bila, no. Je bila tako oddaja. Škaj, gleda to, da bomo rekli naša neformalna skupina, ne, ker ne obstajamo, ne da se ne štožati, evo. Skrbi za to, da bi vzgajala dobrega človeka, bomo šli še malo na to pedagoško plat, ki si jo najbrž povzel najbolj po mami, verjetno, ali po obeh. Oba dva sta imela nek čud za pedagogi. Ja, ja, oče bi absolutni pedagog, ja. Mami, ja, tudi mogoče, kaj pa vem.
Zloh, ja, to, da je delovala na pionirskem listu, ne, ja, po tem pivu, ja, je imela nek feeling za... Absolutno, ja. Da. Za... Jaz sem pa tudi naša hiša je bila res, vse zidovi so obloženi s knjigam, no. Tako, ta kultura je bila, je še vedno, no, vse tudi tele. Da na hitro samo rišemo tvojo pot iz agronomije, kjer si videl, da to ni to, presedlal na slovenistiko in potem še kaj bibliotekarstvo zraven, da ni bilo samo eno. Učil si celo nekaj časa na osnovni šoli Dragotin, oziroma Murankete. Tam si potem spet ne, delikvent gojc, najbrž ne, preveč modern za tiste čase. Ampak ena lepa stvar, ki se je pa zgodila v zdajšnjih časih, da si mislim, da društvom Bravo, ne, ozaveščaš o svoji disleksiji, ne, tudi o sladkorni, ampak dajmo to pustiti za drugič. Ne. Tam je povezava z disleksijo, bomo rekli, da je sram zelo prisoten. In me zanima, ali je sram po tvojem mnenju zaviralec napredka ali celo njegovo gonilo. Če damo na drugo stran tehnice raca, ki pa se že nauči še preden je potrebno. Ne? Najbrž spet iz sramu. Nekoga pa vstavi. Zdaj... Ja, zdaj vprašanje je o kakšnem sramu, ne, pravzaprav govoriva. Če govoriva o tem, ko si nekako zaznamovan, ne, kot dislektik v šoli, je absolutno sram zaviralo. Ne? Katastrofa, ne? Verjamem pa, le, tako kot si rekel, ne, niso stvari enoznačne. Ne. Lahko je za določene stvari tudi gonilo, ne. Gonilna sila. Ne. Pri racu recimo prav to verjetno, ker je absolutno dislektik, ne, po moje. Ne. Če to, tega ni še nikoli priznal. Zares ne vemo. Ne, ne zares ne vemo, ampak mislim, da ja. Zakaj bi si se raznal že na prvi bralni vaj? Ker je priden. Priden, ja. Ampak se ti zdi, da je ta, ali bo sram deloval pozitivno ali negativno, stvar človeka ali stvar, kako z njim skomuniciramo? Ja, najbrž oboje, ne? Tako sem prej rekel, niso stvari enoznačne, ne? Prejeni do neke mere ti postavlja sram neke barijere, neke pregrade, ne? Po drugi strani verjetno ti kaže pot, kako jih podret, kako jih preko teh pregrad, teh zidov, ne? Ha? Ali ne? Ni narobe odgovorov. A, ni? Ja, iščem, kaj, ja. Kar boš povedal, je pač gojc. A je pa ne bo danes? Ne, zagotovo ne. Jaz se pa tako trudim. No, Deva, enkrat si izjavil, da najlepša komunikacija muzika je še zmeri najlepša. Ja. A je tudi najboljša? Ja, lej, muzika je najbolj univerzalna govorica. Če v instrumentalni glasbi govoriva itak, ker nima res je brez jezikovne meja, barijere, ne? Brez meja, brez pregrad, ne? In je brez sramu. Ne? Po drugi strani pa tudi, če je vezana na jezik, je ravno tako... jaz si ne predstavljam življenja brez muzike, no. Jaz si ne predstavljam. Ja, učiteljica glasbe rekla, brez matematike se da. Tudi brez matematike se ne da, ker glasba je matematika, ne, to je... v bistvu je glasba višja oblika matematike, ne. Nad visoko matematiko. Kaj pa še bolj primitivni načini komunikacije niso lepši od glasbe? Misliš tisto v temi pa... Tisto, kar ne smeš spuščati na RTV-ju, to je dvojina. A ja? Ja, kaj pa vem. Mogoče pa pet zraven in dela to boje. Ja. Gojč, še za konc, kaj je zate človek? Ja, človek. Zdaj bi moral jaz neki modr biti, ali kaj? Ne, sploh ne. Ni potrebno, ne? Človek, a lahko raj povem, kaj je zame? Človek je... Kaj ni? Je prosto, ja.
v bistvu lažje dobim, kaj je življenje. Ne? Življenje, ki ga, če hočemo ustvariti življenje, seveda rabimo človeka, ne? Da usmislimo to življenje. Ne? Bi pa odgovoril mogoče z eno prispodobo Ivana Volariča Feja. Ne? Življenje je brez barve, vonja in okusa. Ne. To sem pa v bistvu, ok, zaključek, ne? Se pravi, življenje končamo smrtjo. Ne? Zato je potreben človek. Ne? Bom šel na smrt. Ne? Smrt je brez barve, vonje in okusa in ne kaže nikakršnih znakov življenja. To se mi zdi, da bom razumel, ko bom mahal Abrahamu za 10 let, tako kot ti. Gojc, hvala, da si nas gostil v Škofih in mi smo počaščeni, da smo lahko gostili tebe v Premiku. Mislim, da boš pripomogel k temu, da bomo en dan vsi boljši. Če bo to uspelo, sva naredila veliko. Hvala. Tebi. V primeru, da vas več zanima o naših dogodkih, nas lahko najdete na internetni strani www.premik-sezana.si ali na Facebook strani Premik Sezana, ker vsak premik šteje.